Celju bodo v naslednjih dneh začeli s poletnim odsvetličanjem. Knežje mesto bo prejelo srebrni znak Slovenija Green Destination. Učenci osnovne šole Glazija se predstavljajo na razstavi v galeriji Nika Ignjatiča v Celju. Na Vranskem zaključek mednarodne regionalne košarkarske lige na vozičkih. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v dogodkih dneva na televiziji Celje. V Celju bodo tudi letos v poletnih mesecih poskrbeli za bogato odsvetličenje mesta. Izbranih je že 15.000 sadik rastlin, ki bodo del različnih zasaditev na gredicah, v loncih, v piramidah in v koritih, ki bodo znova krasili mostove in viadukte. Z odsvetličenjem bo javno podjetje Zelenice začelo v teh dneh. Potem, ko so tulipani, ki so nas na različnih lokacijah po Celju pozdravljali zadnje tri tedne, večinoma odcveteli, se zdaj obeta še bogatejše poletno odcvetličenje mesta kot v minulem letu. V javnem podjetju Zelenice se že pripravljajo na zasaditev poletnega cvetja, ki bo naše mesto krasilo vse do jeseni. V drugi polovici maja bodo zasadili 15.000 sadik 10 različnih vrst cvetja, ki dobro uspeva tudi v vročini. Gre predvsem za bršljanke, vodenke, novogvinejke, polnjene begonije, zmajeva krila, dihondrije, mlečke in petunije. Zasadili bodo 1000 sadik več, kot so jih lani. Že v preteklih letih so Celje v poletnih mesecih krasile različne zasaditve. Večino leteh bomo v odsvetličenem Celju lahko videli tudi letos. V središču mesta bodo postavili kar 15 cvetličnih piramid, torej 6 več kot lani. Kombinacije cvetja bodo zelo barvite. Cvetje bo krasilo mestno središče, podhode ob vpadnicah v mesto, gradice v parku in mestu ter nekatera krožišča. Poletno odsvetličenje bo stalo 39.000 evrov. V Celju so prve cvetoče piramide v mestno središče postavili leta 2014. 5 let kasneje so projekt razširili in prvič odsvetličili tudi mostove. Prav zato, ker je bilo odsvetličenje med Celjani odlično sprejeto, ga vsako leto še nekoliko nadgradijo. Odsvetličenje je vsako leto med Celjani zelo dobro sprejeto. Pohvalijo ga tudi turisti oziroma obiskovalci iz drugih koncev Slovenije. Verjamemo, da bodo občani tudi letos navdušeni nad cvetjem. Seveda pa moram pri tem poudariti, da smo tudi mi zelo veseli vseh cvetlic, ki jih na svoja okna in balkone postavijo stanovalci, še posebej v mestnem jedru. Vrtnarji iz javnega podjetja Zelenice so sicer v teh dneh že zelo aktivni. Poleg košnje zelenic namreč že pripravljajo tudi grede za sajenje poletnih rastlin. Slovenska turistična organizacija in Zavod tovarna trajnostnega turizma Good Place sta turistični destinaciji Celje podelila srebrni znak Slovenija Green Destination Silver. Znak je veljaven za triletno obdobje do naslednje presoje 31. maja 2025. V obrazložitvi so zapisali, da je destinacija Celje na lestvici od 1 do 10 dosegla poprečno oceno 8,5 v 6 kategorijah. Oceno 8,1 je presegla v obeh kategorijah, ki sta povezani s turizmom. Destinacija je v primerjavi z zadnjo presojo napredovala v 5 od 6 kategorij. Največji napredek je bil narejen v kategoriji narava in pokrajina ter destinacijski menedžment. Srebrni znak bo Celje prejelo na dnevih slovenskega turizma v Krškem. Učenci osnovne šole Glazija Celje so ob zaključku letošnjega šolskega leta v galeriji Nika Ignjatiča pripravili razstavo z likovnimi in drugimi izdelki. Ob odprtju razstave so učenci skupaj s številnimi gosti pripravili pester kulturni program. Prijeten pomladanski popoldan je bil minuli torek 10. maja na dvorišču pred galerijo Nika Ignjatiča v umetniški četrti v Gosposki ulici v Celju nekaj posebnega. Tam so se nam razbrali učenci osnovne šole Glazija Celje, njihovi pedagogi ter gostje, med katerimi je bila tudi podžupanja mestne občine Celje Breda Arnšek. In sicer na otvoritvi razstave likovnih in ročnih del, ki so jih tekom šolskega leta ustvarili na tej šoli. Razstavo pa so pospremili z bogatim kulturnim programom, v katerem so nastopili tako učenci osnovne šole Glazija, varovanci Centra za varstvo in delo Golove Celje ter najmlajši iz vrtca Levček Celje.
in vsi nastopajoči so svojo izjemno prisrčnostjo, neposrednostjo, preprostostjo, morda malce drugačnostjo, ki pa je pravzaprav tako vsakdanja in naša, navdušili oziroma še bolje očarali vse prisotne. Pod spomladanskim soncem se je pred galerijo pelo, igralo, plesalo in recitiralo vse pisani paleti ustvarjalnosti, ki jo premorejo vsi nastopajoči. In tega resnično ni bilo malo. Po otvoritvenem programu, v katerem so prisotne nagovorili tako ravnateljica osnovne šole glazije Celje profesor Nevenka Kus, podžupanja mestne občine Celje Breda Arnšek, predstavnica Centra za varstvo in delo Golovec ter kustosinja galerije Nika Ignjatiče Dana Pratneker, ki je tudi postavila razstavo, ki smo si jo na to ugledali. In imeli smo kaj videti. Mnoštvo izvirnih, domiselnih ter resnično dobrih likovnih upodobitev in izdelkov. Nad razstavo in kulturnim programom, ki so ga tako prisrčno izvedli vsi nastopajoči, je bila navdušena tudi ravnateljica osnovne šole Glazija Celje. Da je umetnost ogledalo življenja. In naše ogledalo danes zrcali pravzaprav nekaj lepega. 10 let se že učenci naše šole, se pravi osnovne šole Glazija in galerija povezujejo. Povezujejo v lepem, tistem, kar nosi vsakdo v sebi in tistem, kar poiščemo pri sebi, pokažemo drugim in to med seboj tudi delimo. In to nam pravzaprav lepša življenje, lepša dneve in nas na tak način tudi povezuje v dobrem. Kar je pravzaprav, kot sem rekla, ogledalo našega življenja in vsi si želimo teh lepih odsevov, lepega zrcaljenja. In mislim, da s tem povezovanjem oboji, tako galerija kot naša šola, prispevamo. Tudi podžupanja mestne občine Celje Breda Arnšek je zadovoljstvom in navdušenjem pozdravila dogodek. V pogovoru z njo pa smo si bili enotni, da nas takšni dogodki zagotovo malce streznijo in ustavijo v današnjem ponorelem svetu. Resnično se nahajamo v nekem ponorelem svetu, zato so takšni in podobni dogodki tist opomnik nam, da se ponovno zavemo, kaj je dejansko pomembno v življenju. Ne? Vsi hitimo, vsi norimo, trend nasili v to, pa vendar danes sem znova bila opomnjena za to, da je pomembna tista čutnost, pristnost, predanost in srčnost. Mi vsi se moramo zavedati, da so nam lastne značilnosti tiste, ki nas delajo edinstvene, drugačne, posebne. In zato moramo vso to posebnost, ki je nam edinstvena, sprejeti in se imeti radi. Mi kot lokalna skupnost, mestna občina Celje in tudi vse organizacije pa moramo poskrbeti, da se bodo vsi občanke in občani, seveda pa predvsem naši najmlajši, naša prihodnost, počutili dobro v naše mesto, da bodo sprejeti, da bodo ljubljeni, zato bo tudi naš svet lepši. Osnovna šola Glazija, ki jo trenutno obiskuje 130 učencev v prilagojenem ter 95 učencev v posebnem učnem programu iz širše celjske okolice, od tega jih 32 biva v njihovem internatu, ki je v sklopu šole, v naslednjem šolskem letu vstopa v 50. leto svojega uspešnega delovanja. Zato nas je še posebej zanimalo, kakšne podobne aktivnosti kaj načrtujejo v bližnji prihodnosti. Naša šola v šolskem letu 2022-2023 stopa v 50. leto svojega delovanja in torej bo to za nas posebno šolsko leto. To posebno šolsko leto bomo seveda strnili v najmanj 5 praznovanj, če izuzamem, da je lahko vsak dan praznik, kot sem prej rekla. Skozi 5 dogodkov bomo obeležili 50 leti. Tako da dela, idej, zamisli, povezovanj, srečanj ne bo manjkalo in veseli bomo pravzaprav vsega, kar nas bo bogatilo in polepšalo, bom rekla, naše dneve. Po drugi strani pa bomo na ta način nekako počastili teh 50 let, ki nosijo v sebi tisoče in tisoče drobnih, pa vendarle velikih stvari, dejanj, predvsem pa ljudi, ki stojijo za vsem tem.
Razstava bo v galeriji Nika Ignjatiča na ogled do 3. junija. Več o dogodku pa v reportaži v Minutah za kulturo na televiziji Celje. V športni dvorani osnovne šole Vransko je 6 moštev odigralo zaključni turnir 14. sezone regionalne košarkarske lige na vozičkih NLB Wheel. Naslov prvaka je prvič osvojilo moštvo Zagreba, slovensko moštvo Parasport Slovenija pa se je okitilo srebrnim odličjem. Letošnje tekmovanje je potekalo po turnirskem sistemu. Turnirji pa so bili odigrani v Beogradu, Zadru, Podgorici, Zagrebu in na Vranskem. Zagrebčani so zmagali na vseh 10 tekmah in se zasluženo veselili naslova prvakov. Z drugim mestom je najboljši dosežek v dosedanji zgodovini lige doseglo tudi moštvo Parasport Slovenija. S fanti smo dali vse od sebe, borili smo se do zadnjega, zadnja tekma je tudi odločala. Nažalost se ni šlo po našem planu, tako da upam, da bo v prihodnjih letih se nam je šlo v naš prid. Drugo mesto, ki smo ga zasedli in ta srebrna medalja je za slovensko ekipo najboljši rezultat v vsej zgodovini lige na LB Wheel, vendar smo imeli v tej sezoni cilj osvojiti prvo mesto, tako da vsekakor je kljub temu, da je to najboljši rezultat na koncu nekaj grenkega priokusa. Slovensko moštvo je po mnenju selektorja letos največji napredek v igri naredilo v napadu. Kar se tiče igre obrambi, smo bili že zadnje sezone zelo konkurenčni. Letos pa smo tudi v igri v napadu naredili korak naprej, kar priča tudi lestvica strelcev, kjer je naš Danilo Kamenik osvojil prvo mesto, na tretjem mestu pa je naš Haris Kuduzovič. Slovenci se bodo v naslednjem obdobju posvetili pripravam na evropsko prvenstvo, ki ga bo gostilo Sarajevo. V naslednjem tednu bomo normalno trenirali po urniku in potem v petek začnemo s pripravami v Laškem, ki bodo potekale 10 dni, pa potem 5 dni premora in potem zopet vikend priprave in potem počasi odhod na evropsko prvenstvo v Sarajevo. V preteklih 2 sezonah so se tudi v ligi NLB Wheel morali prilagoditi ukrepom povezanim z virusom COVID-19. Letošnja organizacija 14. sezone regionalne košarkarske lige na vozičkih je bila tako nekoliko lažja. 14. sezona na LB Wheel je potekala nekako malo drugače kot do sedaj, kajti v letošnji sezoni ni bilo bosanskih ekip iz Bosne, 4 ekipe so bile v lanskem prejšnjem letu, kjer so neko novo ligo ustanovili, ampak seveda smo nekako šli naprej z novo ekipo iz Črne Gore in to nam je dalo nov zalet, novo željo po povezovanju z vsemi temi narodi bivše skupne države nekdanje. Po organizacijski plati je bila letos liga zelo dobra. Tukaj bi organizatorju izrekel velike pohvale za organizacijo in izvedbo tega tekmovanja v tej sezoni. Kar se pa tiče naše igre, pa je bila tudi dobra, razen na 2 tekmah proti zmagovalcu lige KK iz Zagreb, kjer obakrat nismo uspeli razviti naše igre, predvsem v obrambi in tudi zato je razlog, da smo ti 2 tekmi izgubili in na koncu zasedli drugo mesto. V prihodnjem letu naj bi se liga razširila tudi na Severno Makedonijo. Pred parimi tedni smo bili skupaj pod pokroviteljstvom veleposlaništva Republike Slovenije v Makedoniji, kajti tudi makedonski paraplegiki in invalidi so izrazili željo, da bi nastopali v tej ligi. V prihodnjih letih se namerava liga NLB Wheel še tesneje povezati z ABA ligo. Mislim, da bo to neki nov projekt na tem področju, da se združi profesionalna liga, ABA liga in pa da usporedno tudi teče šport invalidov na LB Wheel, košarka na invalidskih vozičkih. Na zaključni slovesnosti so 3 košarkarjem podarili nove športne vozičke. Jutri bo delno jasno, spremenljivo oblačnostjo. Pihal bo severovzhodni veter, na Primorskem šibka burja.
Najnižje jutranje temperature bodo od 9 do 14, ob morju 16, najviše dnevne od 20 do 24, na Primorskem do 28 stopinj. Četrtek in petek bo pretežno jasno in spet topleje. Spremljali ste dogodke dneva na televiziji Celje. Hvala lepa za vašo pozornost. Bodite z nami ponovno jutri. Lep pozdrav in srečno.